Bog z vami. Pozivam vse Slovence, da se postavite v bran vsem, ki so zaprti na psihiatričnih mučilnicah. Nobeden od zdravnikov, doktorjev, sodnih izvedencev ni poizkusil, preveril te strupe, kot so Haldol, Risperdal, Apaurin, Abilify, Helex. No, to je šel preverjati doktor Bregin v Ameriki in je napisal knjigo Psihiatrične tablete so bolj škodljive, kot ste se vi kdajkoli mislili. Kaj delajo na psihiatriji? Zapirajo nedolžne ljudi za višjo zavestjo, napadajo jih, preden jih zaprejo, jih najprej napadajo z elektromagnetnim sevanjem, z raznimi različnimi škodljivimi agresivnimi frekvencami, da človek čuti strašne bolečine, se začne dret, brant, potem pa prvi sosed, ki ne ve, kaj se dogaja, pokliče policijo, namesto da bi mu dal. Rešitev. V skrajnem primeru, če je človek res agresiven, mu dajo, ne agresivnih ni, ki je dosti. Oni samo kličejo za pomoč, ker so napadeni. Ko priješ na psihiatrijo na zaprti oddelek in ne podpišeš, da se strineš z zdravljenjem, mora v treh dneh poklicati sodišče in pride sodnik, sodni izvedenec za psihiatrijo in odvetnik, ki ga država je nastavil, da tebe brani. Ta odvetnik ne brani tega človeka zaprtega, ampak tiho prisostvuje zločinu. Potem pa sodišče se opre na sodno izvedeniško mnenje lažnivca in te zaprejo za tudi za 4 mesece. Imam prijatelja, ki je že noter 9 let pa pol. V Nemčiji psihiatrični ustanov ni. To zdravje je malo drugače. Tukaj na psihiatriji ti vzamejo kri in s to krvjo izvajajo črno magijo. Zato, da ti grejo razno razne bolečine, psihične, fizične po tvojem telesu. Izvajajo vudu magijo na psihiatriji. Tega ni so izvajali niti v Auschwitzu. Obveščevalne službe seveda sodelujejo pri tem. Če greste gledati v 70-ih letih, kdo je bil direktor CIA, bil je zelo zagrižen satanist. In Slovenija je prevzela vso to zgodovino znanja, mučenja človeške duše. In psihiatrijo bomo v Sloveniji zaprli zelo hiter, ker je to zločin proti človečnosti. Včasih so zdravili božjast z mrzlo vodo, psihične težave so zdravili z baldrijanom, šentjanževim oljem, zdaj pa uporabljajo Hel X, peklenski X. Če boste imeli duhovno odprte oči, boste vedeli. Primite se Jezusovih naukov, držite se resnice, sprašujte svojo vest in boste vedeli, da vse, kar povem, drži kot pripito. Če se ne boste postavili za te zaprte ljudi na psihiatriji, boste dobili karmični dolg in vi boste po karmi doživeli enako izkušnjo. Trenutno se borim za izpustitev mojega prijatelja Matjaža Drstvenška, ki ga je napadla obveščevalna služba. Specialna enota, čarovnice, oddajniki, potem so ga zdaj ga brutalno zastrupljajo v psihiatrični bolnici Vojnik. Sodišče mu je dodelilo 6-tedensko terapijo. Tera je zemlja, to ni terapija, to je kemo, pija, ki krade duše. Če ne verjamete, pejte na Helex za 14 dni. Jaz ne lažem. Imam pa ogromno izkušenj. In to svojih, lastnih, ne teoretičnih. Zavzemite se za te ljudi, ki so not zaprti, zato ker dela se zločin nad dušami, nad človekom in krši vse možne ustavne zakone in druge zakone. Spisujejo lažnive spise, prirejajo spise tako, da so notro in notro ni navedenih prič, oseb z imeni in priimki
niti materialnih dokazov, da bi kdo izpolnil 39. člen zakona o zdravstvenem varstvu, ZZDR, se mi zdi, da je, in gladko potem vse zaprejo, kdor nima pravnega znanja, ima veliko srečo ali pa božjo milost, da pride ven. Normalen. Zelo veliko ljudi naredi samomor zaradi teh psihiatričnih tablet. Zelo veliko ljudi umre in to je vse hudičevo delo. Zato v imenu Jezusa Kristusa vas pozivam, da se borite za vse, ki so na psihiatriji, ker tam še nobenega niso pozdravili. Še nobenega tam niso pozdravili. V psihiatrični bolnici Hrastovec, kamor dajo ljudi, nihče ne pride ven živ, jih gre pa 5 na mesec ven mrtvih. V redu? A ste zadovoljni, ko živimo v taki družbi? Zapirajo pa nedolžne ljudi. Norcev ni. Norci so v mestu, na vladi, v politiki, v policiji, v sodstvu, na sociali, v šolstvu, v verskih ustanovah. Tam jih ište. Ljudi, ki meditirajo in delajo dobro za druge ljudi, pa ne boste več zapirali v imenu Jezusa Kristusa in vsemogočnega Boga, Sabaota. Bog z vami.